Kaj bi, kar se tvojega dela predavanja tiče, svetovala motoristom? Ja, opažam, da se večinoma grejo vsi voziti samo zato, da se vozijo, pozabijo na fizično pripravo, ki je šele kaj druga. To se pravi, da res v bistvu grejo prazni na motor, da res uživajo, da so eno z motorjem, ne pa v bistvu, da nesejo vse težave s sabo na motor in pol tam veselo sami premlevajo. Kot smo danes opazili, je največkrat težava v tem, da si motorja ne znajo pravilno nastaviti. Zdaj priporočam najprej, da si preberejo knjigo, ki jo dobijo zraven motorja, tako da vidijo tisto osnovno nastavitev zadnjega amortizerja in sprednjih vilic, da dobijo balans motorja. Potem pa vzdrževanje, čiščenje, pranje in pa mazanje. Pomembno je pa tudi čiščenje filtra, ki ga velikokrat ljudje oziroma tekmovalci zanemarjajo, saj to je pač osnova za dihanje motorja. Pri štirih taknih je to še bolj pomembno, saj motor deluje kot kompresor in ima dosti večjo moč sesanja, torej tudi večjo možnost, da prah in umazanijo potegne vase. Problem je, da folk, ki se vozi z motorji in enduro in motocross, da nima nekoga, da bi se nanj obrnil, da bi mu vedel svetovati, kako se pripraviti, kako motor pripraviti, predvsem in poj delajo napake od tega, da grejo na pisto nepripravljeni, do tega, da imajo motor čisto narobe nastavljen in da imajo poj tudi razne okvare za tega, ker ni redno čisto zračnega filtra. In jaz sem vesel, da tukaj lahko danes v enem dnevu čajnikom damo vse to. Se pravi, kako sebe pripraviti, kako svojo glavo pripraviti, pa kako motor pripraviti in seveda kako se voziti. To je to. Katera napaka, ki jo delaš, se ti zdite najbolj ovira pri vožnji? Danes tekom dneva sem ugotovil, da največja napaka je pozicija na motorju. Slabost je, da prepozno prehajam iz drže pospeševanja v zaviranje in obratno. Tukaj je Roman bil zelo koristen in nam pomagal z zelo koristnimi nasveti, tako da mislim, da bom danes zelo veliko odnesel od tečaja. Motor sta pa tudi nekaj izrihtala z Markotama, ne? Tako je. Malo je bilo problema v delovanju frgazerja. Marko je mojster na tem področju, uredil motor dela tako more. Kaj je najpogostejša napaka, ki jo delajo enduraši pa motokrosisti? Najpogostejša napaka, v bistvu je lahko veliko napak, ampak najbolj pomembna stvar pri vsem tem je mogoče sama osnova položaja na motorju, se pravi pozicija motorista na motorju in jaz mislim, da tukaj tudi nekateri, ki že dalj časa vozijo, ki že mislijo, da mrske znajo, bi mogli malo več časa posvetiti predvsem sami tehniki vožnje, seveda v detalje mogoče ne bi šli, ker v tem lahko naštevamo cel dan. Danes smo se naučili predvsem baze vseh elementov, to je pospeševanje, zaviranje, skoki, pravi zavoji in pa, kar je najpomembneje, sem že poudaril, pač pozicija na motorju.